Smo, dobro jutro. Evo, za razliko od prejšnjega tedna smo se danes prebudili v res lepo sončno jutro, mogoče se potem malo lažje aktivirati. Moram reči, da sem vas kar malo pogrešal, ampak kakor sem gledal, ste super dela s Hano. Danes nas čakajo trebušne mišice, skratka cela baterija teh vaj, tako da predlagam, da se nam kar pridružite. Me vala sem gledati te posnetke, a ne, pa live, ampak samo delati. Samo od gledanja ne bo nič. A še kaj počakamo, se nam še kdo pridruži. Nisem se predstavil, mislim, da se mi ni treba več. Drugačem že avbel, če slučajno se je kdo čisto novo vklopil iz Lidlove vitalnice, skrbimo, da postanete fit tudi zdaj v teh časih, kaj je treba biti doma. Čim bolj, če se le da. Ok, a smo? Jaz sem vam pokazal vajo, vsako vajo vam tudi malo razložil. Probal bom zraven čim več govoriti, vam dati čim več napotkov, vas malo sekirati, v tem sem dober pravil. Da boste čim več odnesli tudi kakšne znanja, navodila, da pa kaj boste sami delali, boste vedeli kaj pa kako. Ok, jaz sem vam pokazal prvo vajo, takole se opreš na roke, stegaš noge in zadržiš in držiš minuto. Si ste naredili to? Hecam se, verjetno ne. Če je kdo naredil, je danes upravičeno te lete vadbe, da vse ostale pa se mi hitro pribušte na tle. Tako da začnemo z eno vajo, kot ste jo že posod videli. S plenkom, ta vaja je zim zelena, ampak zelo učinkovita. Tako da, kar začnimo, pa držiš 10 sekund. To je to. Paziš, da si da je trup aktiven, da se ledeni del ne ukrivi. Smo. Večkrat. Dobar. Potem gremo na stranski plank. Isto, noge ena naprej, ena nazaj, boste se en katero. Paziš, da rita ne uvide nazaj, ampak pritisneš bokje naprej. Isto, držiš 10 sekund. 10 sekunde ratajo kar dolge pol. Visoki boki, čutiš tukaj ta del, ki je proti tlem. Dobar, zamiraš stran. Mogoče včasih lažje se panet za tist del, ki ne bi delal, da ga boste lažje aktivirali in zavestali. Na meni je lažje. Ok. Še malo to klop. Naslednja je spet ena preko. Tako najprej sam pogled. Skrbljujem pravi pot v kolenih, pravi pot v kolku, upora na rokah. Potem pa gremo. Premik. Z ene strani na drugo. Za tiste, ki je to pretežko, ste samo v tem polju ostavljate 15 sekund. Pa kar gremo, z vsako roko 4 do 5 krat. Šest. Maš, delaš, stiskaš trup. 8. Dobro. Gremo spet v oporo. Stransko okutit trupa. Tukaj imamo dve varianti. Ena je, da ste na rokah, na podlah, druga je, da smo na stenke. Ta je malo težja, zato kar gremo pa biti aktivni. Boki naprej, glavo podaljško dol. Boki dol, čim više gor. Pa greš 8. Martina, delaš? Filip? Ali pa sta moja zvesta fena? Tako da ste že poročno predvala pri delih vaja. Zamenaš stran, jaz sem tukaj na podlakti, zato kar vam tole zapestje problem. Beri. Pet. Šest, nekaj, osem. Pa še tu vidimo gor, dol. Nekaj tako je vloge. Dobro. Če date minuto, se lahko več izdihate. No, minuto vam ne dam, var sekund. Se vležeš na hrbet. Imam. Pritek nog k sebi. Nujno na dvejni del kodla pritisnem. Na dvejni del kodla. In pa pritisnemo kolena stran. Bolj agresivno, kako boš to naredil, bolj se bo trup aktiviral.
Ok, pritisneš, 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 držiš 3 sekunde, spustiš, kar čist spustiš, da se mišica relaksira. Pa spet, gremo, pa greš 6 do 8 ponovitev. Pritisneš, spustiš. Držiš, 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 spustiš. Eno, še dvakrat. Zelo pomemben, da pritiskaš ledvene del tla. Ker če ga ne, to ni to. Ne sme biti tukaj nukac. Spustiš. Dobro, večkrat zadihaš, se trup večkrat relaksira. Tako je, narediti 15 minut treninga samo za trup, je kar zahtevamo. Ok. Iz tega položaja se samo pogneš, da je trup, da čutiš trup, da je aktiven. In gremo, nudimo pete. Levo, desno. Skupaj 12. Naš. Pet. Set. 11. 12. Kar se uležaš, spočiraš, dihaš. Ko? Jaz vam pokažem. Pritisneš lahko tla, pritegneš kolena k sebi, lahko glavo dvigneš, spet ledeni del tla in dvig ledenice. Počas. To je to. Samo to. Ne, da vela vznikajo, ampak probaš čim bolj aktivirati same mišice. Ugi, nase, pritisneš, bolj. Kaj gremo? Je 6 do 8. Jaz sem pri 3. Zdaj bomo pa naredili, da se trup mečka spustočil, bomo naredili še eno vano za hrbet. Se uležeš na hrbet, na tribu, pardon. Daš roke ob telo in začneš. Glava je lahko daljš kot trupa. Najprej močno pretegneš rame nazaj, stisneš lopatice skupaj, se dvigneš, to je zaplan, zdržiš, aktiviraš, začutiš hrbtne mišice, spustiš. Pa kar ponovimo, dajmo 8. Rame nazaj, lopatice skupaj, zaklon, stisneš rito, spustiš. 3. 4. Upam, da vsi delate. Če kdo sam gleda, ne vela. 5. Par sekund, čas da je šluk. Mogoče vi ne rade to pit, jaz ga govorim zraven, pa skozi čist suha usta. Spet, gremo, se uležeš na hrbet. Tole smo imeli že zadnjič, če se spomnite. In sicer imamo eno prvo opcijo. Gremo zibanje, če je to pretežko, daš noge dol in greš samo v pogib trupa. Vmes mogoče en nasvet. Za vse, če imate pa teh vajah kakšno pol nelagodje v ledenem delu hrbta, ali pa tudi, ker posledično ponavlja zelo slabe gibljivosti v ledenem delu, se v bistvu mogoče kar malo rezervo odlopite teh vajah. Bolet ne sme, predvsem v ledenem delu. Dobro, gremo, stegnemo, napneš špičke in zipaš. 8 do 10. Predvinka, dela se, pogulcaš. Jaz si horak čutam. Bravo. Ok, kaj nadaljuješ? Dvigneš, spet. Aktiviraš trup, pa bomo ponovili tisto odprej. Gremo spet levo, desno, 12. Tukaj ne se svalkati z ene strani na drugo, ampak paziš, da te potegnejo, da te upoknejo stranske mišice. 1, 2, 3, 4. Bravo, daš po trupa. Ok, imamo. Spet, spiš, da se
tu malo skočije, nekako preveč. Tako. No, naslednjo bomo pa dve sestavili skupaj. Ta sploh, če vas ledeni del, imate težave, kar spustite. Napredna verzija. Stegneš, stegneš na sebi, tako. Tako. No, in to naredimo 8-krat, ampak počas. Zdržiš. Raž bi verjetno, da bi naredil hiter, ker je lažji, kukar tako počas, ampak dajmo. Jaz mislim, da zdaj vsi že močno čutite trup. Če ne morate stegniti, samo rotacija na bar. Še enega. Bravo. Ok, da si bo trup spet malo spočil. Gremo še enkrat, da bi zelo bar za hrbet. Spet se nič na trebu. Zato krat bomo dali glavo na roke, da mečke ne dvigo. In gremo izmenično dvig ene noge, druge noge. Lepo počas bodi skupasiran na gluteus in na spodnji del krpih mišic. Pa gremo vsako 6 do 8. Počas. Držiš. Kontra. Ne delati tega, ne? To ne vala. Če gre par centimetrov, pa par centimetrov, ne rabiš več. Osem sem jaz. Spet. Še dve. Kaj še pauza? Ok, nadaljujemo. In sicer. Držiš se na hrbet, ponovno. Stegneš, roke, roke. In greš izmenično. Roka, desna noga, stisneš, ne? S tem, da roka in noga sta samo urodje, da aktiviramo trup, ne? Ne zamahvat, ampak gremo počas. Aktiviraš trup in pa spet, da dve minuti pritisneš v ta. Gremo. Stisneš. To, pa gremo ena stran, petkrat, druga stran, petkrat. Ledeni del tla najprej, štiri. V široko, ko je težji, če najprej ledeni del pritisneš v tla, pa šele potem greš trupom gor. Zamenjaš stran, gremo, stegneš. Pa dajmo probati kar stegnane in lovimo prste. Zelo enostavno. Čim višji stisneš, gremo doma. Veliko lažje bi bilo z zamahom. Tako je fino. Treba počas pa stisniti, je pa čist druga igra. Tako. Iz tega gremo zdaj spet v oporo na rokah, na stegnojih. Tako. Jaz bi pri teh stvari bazi blazine. Mod, vedno. Vstaviš in gremo kar agresivno. Stisneš eno noga. Stisneš. Pazi, da si čvrst, ne delaš tega. Gremo. Vsaka šesta. Še. Stisam drug. Ostane čvrst. Kaj ponovimo? Še enkrat hrbet. Tisto, kaj smo na začetku, bomo mečka nadgradili. In sicer, roke so tukaj. Vigneš, stegneš, zaveslaš nazaj, spustiš. Samo šestkrat. Prav? Gremo. Vigneš, stegneš, stisneš rame lopatice nazaj do. Spustiš. Še pet. Stisneš.
Imamo pa samo še sfiniširamo kljub. In sicer začnemo s plenkom, da probimo držati nekaj dobrih 20 sekund. Potem imamo pa tele stranske še enkrat. Smo? Pripravljeni, držiš štopan, pazi, da si čvrst. 3 sekunde dolge rapajo. Če vas v ledvenem delu ne morate več držati, greste na koleni, držite na koleni. Takoj se postavite v pravo položaj, kada hočeš medenico mečkan spodviti naprej, stisniti. Dajmo še 10 sekund, če bo šlo. Zdaj pa kar brez pauze, spet v obodi na rokah, pa vedemo 6, ena stran, 6 druga, stiskaš, meč kar v stran, stisam drugo. Ok, če še kdo ni naredil, vam dam malo časa, ampak zdaj pa čute. Nismo naredili čist klasičnih, pogibov trupa, ne? Enkrat v prihodnost vam bom še malo razložil sama teorija. Pogib trupa, pogib kolka, kako kjer mišice delajo, pa kje v bistvu nastane problem. Ok. Dajmo samo še večkrat raztegam trup. Dajš v oporo na rokah. Vdihneš, zato da napneš trebušno steno čez napeto trebuno, večji hodma. Vdihneš, pritisneš boke rito dol. Kaj malo se držiš. Dajmo, vdihneš, jepneš. Dajmo še ena. To, potem pa iz tega greš naprej. Tako da z rokami naprej, pa pa tisne zvane. Odkoriš vsako stran. Kontra. Ok, ručna treninca trup smo naredili. Jaz sem prepričal o to, da boste vi zdaj cel krok še enkrat ponovila, ne? Mogoče popolne. Ok, krasno, hvala, da ste bili z mano, vam se ponovno. Vidimo se spet jutr. Za jutr si pa, ko se prštimite, date metlo, pa en drog, cirka 1,30 m dolg, in pa eno krpo, ki drsi po tleh, krpo, ko je nekaj zapomiva, nekaj skratko, ki drsi po paketo. Imamo take lušne zanimljive vaje, skratka delamo take vaje, ki jih lahko delamo doma, za katere ne rabimo veliko rekvizitov, ampak rabimo samo nekaj volje, malo idej in akcija. Hvala seveda. Se vidimo, hvala.